Verjetno se vam zdijo matrike zanimive, in verjetno na njih gledate več ali manj kot na neko matematično akrobacijo, ne, ki nima neke resne namembnosti. Ampak bomo videli zdaj v tem primeru, zakaj pa so matrike zelo uporabne. Mi imamo tukaj dve enačbi z dvema neznankama. In tole lahko gledamo kot na linearne funkcije. Ne. Če jaz najprej tole prvo enačbo, če bi zapisal v eksplicitni obliki. Se pravi, imam 2y je minus 3x plus 7, torej je eksplicitna oblika tele enačbe minus 3 polovice x plus 7. Ne, dajmo se spomniti, eksplicitna oblika y je k krat x plus n. Ne, začetna vrednost, potem pa tale koeficient, smerni koeficient, ki nam pove naklon. Dajmo še tole zapisati v eksplicitni obliki, se pravi, imamo 6y je 6x plus 6, se pravi, tole je x plus 1. No in jaz sem dobil zdaj dve linearni funkcije. Ne? Tole lahko zapišem v graf. Klele imam, tukaj le je 7 polovic. Klele imam začetno vrednost 7 polovic, klele imam 1, tako da dajmo si zdaj te dve funkcije ogledati na grafu. Imamo tole y minus 3x plus 7 polovica, ne, vidimo negativen smerni koeficient, naša premica je padajoča, tale ima pa klele 1, ne, tale smerni koeficient, zato je takole naraščajoča. No in tale naš program, ne, nam zračuna tole presečišče, ki je v točki s koordinatama 1, 2, ne, x je 1, y je 2. In mi bi tole po tistem našem klasičnem načinu našli tako, a ne, da bi najprej recimo izpostavili eno spremenljivko, vstavili v drugo enačbo, tukaj je več načinov. Ampak to se da rešiti tudi z matrikami. Dajmo si pogledati kako. Recimo, če bi jaz tale del enačbe zapisal takole 3, 2, minus 6, 6. In bi rekel, tole je ena moja matrika A. In je ranga 2 krat 2, ne? Dve vrstici, dva stolpca. Pa bi pa rekel, tole bom množil z enim takim vektorjem x, x, y, in bom rekel, to je enako 7, 6. Vem, da mogoče tole zdaj izgleda kar nekaj, ampak bodimo potrpežljivi, bomo videli, kam bomo prišli. In kaj se zdaj zgodi, če množim tole matriko A s tem vektorjem x? Kako se tole množi? Ne? Najprej prva vrstica s temle stolpcem. Tako da dajmo to zračunati, pa poglejmo, kaj dobimo. 3 krat x je 3x, pa potem plus 2y in potem tale vrstica s tem stolpcem. Minus 6x plus 6y. In to smo rekli, da je enako temu vektorju b, 7, 6. In tole zdaj izgleda zelo podobno, a ne, temu, kar imamo tukaj zgori. Samo, da je zapisano takole v taki matrični obliki. Gremo naprej. Vemo, da kadar smo hoteli dobiti, če smo imeli takole, a ne, če smo imeli a krat x je enako b, kako bi tukaj ven dobili x? Celotno enačbo smo delili z a, ne, in smo dobili b vlomljeno z a. Ampak tole, a ne, lahko tudi celotno enačbo množimo z inverzom tega našega a, a ne, in bomo dobili čist enako obliko. Se pravi, če bi hoteli razrešiti tale sistem, a ne, bi lahko naredili naslednje. Tale del na levi strani bi množili z inverzno matriko A in tale del. Ne? Ampak tukaj je pomembno, da damo pred tale vektor B. Vemo, da tole skupaj je enako enotna matrika.
In vemo, da enotna matrika krat nek vektor oziroma neka druga matrika je kar ta vektor oziroma matrika. In zdaj bomo mi izračunali tole. Se pravi, če ste se zdaj malo zgubili, ne, kaj delamo? Mi imamo dve enačbi z dvema neznankama. Če te enačbi zapišemo v eksplicitni obliki, dobimo dve linearni funkciji. Narisali smo ju na graf. A ne? In te dve funkciji imata neko presečišče v točki 1, 2. Mi bi lahko to presečišče dobili po neki klasični algebraični poti, a ne? Obstaja za to več načinov. Zdaj si bomo pa ogledali, kako to narediti z matrikami. In zdaj smo pokazali, ne, da lahko tale naš sistem dveh enačb z dvema neznankama zapišemo z matrikami. In zdaj smo napisali postopek, kako bomo dobili naš x in y. Se pravi, najprej v prvem koraku moramo najdeti našo inverzno matriko matrike A. Matrika A je tole. Dajmo zdaj napisati inverz. Se pravi, A minus 1. Vemo, da je 1 ulomljeno tole krat tole, se pravi 18, potem pa minus tole krat tole. Minus 6 krat 2 je pa minus 12, se pravi bomo imeli tukaj spodi 30. Zdaj moramo pa A in D zamenjati, se pravi dobimo 6 pa 3, pa tema dvema dodelimo predznak minusa, ne, da dobimo takole. Če ne veste, kaj je to, si pogledajte prejšnje videe, kjer sem razložil, kako se zračuna tale inverzna matrika. Se pravi, imamo 1 ulomljeno s 30 krat 6 minus 2, 6 pa 3. No in tole še ni končna oblika, ne? To je še množenje s skalarjem, tako da dajmo zdaj vsak člen, vsak element matrike množiti z 1,30. Z 1/30. In dobimo 6/30 minus 2/30 pa 6/30 pa 3/30. No in tole, a ne, se da še malo bolj poenostaviti. Se pravi, imamo inverzno matriko, ki ima naslednje elemente. Tole je 1/5, pa tole je tudi 1/5, pa tole je minus 1/15, tole je pa 1/10. In zdaj moramo tole matriko, tole inverzno matriko A, a ne, moramo množiti s temle B, ne? To je pa tale matrika. No in dajmo zdaj to narediti. Tale x, a ne, je pa, če pogledamo zgor, je pa xy. xy. Naša inverzna matrika, jo bom kar skopiral, da zdaj ne bo toliko tega pisanja. Pri matrikah je tega pisanja res veliko. Takole. In tole zdaj množimo s tem našim B, ki je pa tukaj. No in kako se zdaj tole množi? Najprej prva vrstica s prvim stolpcem, a ne, ki je pa dejansko kar cela ta matrika. 1/5 krat 7, to je 7/5, pa pa 1/15 krat 6 in pa minus 6/15. Gremo naprej. Ja, tole sem mal predeleč zapisal, ne, da se ne bomo zdaj zmedli. Minus 16/15. Pa zdaj tale vrstica s tem stolpcem, se pravi 7/5 pa 6/10. Tole bo zdaj treba dati mal na skupne imenovalce, a ne, ker imamo tele naše ulomke, tako da dajmo zdaj to narediti. Če hočemo tole na skupnem imenovalcu, moramo tukaj imeti 3, a ne? Se pravi, 21 minus 6 je 15, 15/15. Pa tole na skupnem imenovalcu moramo pa tukaj števec in imenovalec množiti z 2. 14 pa tukaj, zakaj nisem napisal? Plus je tukaj vmes, a ne? 14 plus 6 je pa 20/10.
No in če zdaj zapišem tole, ne, takole malo lepš, imamo tale x, y. In to je enako 15 petnestin je 1, 20 desetin je pa 2. In neverjetno, poglejmo, kaj smo dobili. Dobili smo mi neko točko, ne, kjer je x enak 1 in y je enak 2. To nam pove tale zapis. In to je točka s tema dvema koordinatama. A ne? In to je presečišče naših dveh enačb. A ne? Oziroma, poiskali smo točko 1, 2, kjer se sekata te dve funkcije. Ne? Poglejmo si zdaj to v tem koordinatnem sistemu. A ne? Vidimo 1, 2 in to smo... To smo mi zračunali z matrikami. Zdaj marsikdo bo rekel, ja, pa sej un sistem je lažji, a ne, tole z matrikami, to je zakompliciran. Se strinjam, ampak mogoče tole, ne, ker imamo dve enačbe, dve neznanke, je res boljš po kakšni drugi poti, ampak ko imamo pa več neznank, ne, ne vem, če bi imeli tri enačbe s tremi neznankami, a ne, mogoče se takrat pa že splača razmišljati o tem, da bi... da bi presečišče oziroma te vrednosti ne, poiskali z matrikami. Se pravi, matrike so uporabne za reševanje sistema enačb z večjimi neznankami. In to smo tudi mi pokazali zdaj v tem primeru. Ne. Imeli smo dve enačbi z dvema neznankama in te dve enačbi sta linearni funkciji, ki jih lahko zarišemo v naš graf, v koordinatni sistem in te dve premice, ne, če nista usporedni, imata presečišče. In mi lahko to presečišče, smo videli, zračunamo s pomočjo matrik.